Priporočilo poti izpopolnjevanja nove priložnosti za odrasle sloni na pomembnih globalnih in evropskih dokumentih. Združeni narodi v okviru ciljev trajnostnega razvoja do leta 2030 v 4. cilju zapišejo: vsem enakopravno zagotoviti kakovostno izobrazbo ter spodbujati možnosti vseživljenjskega učenja za vsakogar. Listina Evropske unije o temeljnih pravicah določa, da ima vsakdo pravico do izobraževanja ter dostopa do poklicnega in nadaljnjega usposabljanja, povečanja spretnosti in kompetenc odraslih, kar pa tudi znatno prispeva k doseganju strateških ciljev strategije Evropa 2020. Priporočilo Evropskega parlamenta in sveta o ključnih kompetencah za vseživljenjsko učenje opredeljuje kompetence kot kombinacijo znanja, spretnosti in odnosov ustrezajočih okoliščinam. Ključne kompetence so tiste, ki jih vsi ljudje potrebujejo za osebno izpolnitev in razvoj, dejavno državljanstvo, socialno vključenost in zaposlitev. Priporočilo Evropskega parlamenta in sveta o uvedbi Evropskega ogrodja kvalifikacij za vseživljenjsko učenje tako opredeljuje omenjene pojme. Znanje je lahko teoretično ali podatkovno in pomeni rezultat osvajanja informacij preko učenja. Znanje je skupek dejstev, načel, teorij in praks, ki so povezana s področjem dela ali študija. Spretnosti pomenijo sposobnost uporabe znanja in strokovnega znanja za izvedbo nalog in reševanje problemov. Opisane so kot kognitivne, vključujejo uporabo logičnega, intuitivnega in ustvarjalnega mišljenja, ali praktične, vključujejo ročne spretnosti in uporabo metod, materialov, orodij in instrumentov. Kompetenca pa pomeni dokazano zmožnost uporabljati znanje, spretnost in osebne, socialne in metodološke zmožnosti v delovnem ali študijskem okolju ter v strokovnem in osebnem razvoju. Priporočilo poti izpopolnjevanja se sklicuje tudi na mednarodno raziskavo Organizacije za gospodarsko sodelovanje in razvoj o znanjih in spretnostih odraslih PIAAC. Merila je, kako odrasli obvladujejo 3 ključne spretnosti za obdelavo informacij. Vključevala je besedilne in matematične spretnosti ter spretnosti reševanja problemov v tehnološko bogatih okoljih. The first thing I need to talk about is what we mean by skills. Because we don't all share the same concept of what skills mean. And that differs a lot across countries too. When the OECD refers to skills, we're talking about skills in a much broader sense, referring to knowledge, competencies, abilities, and values even. So more specifically, we're interested in cognitive and metacognitive skills such as literacy, numeracy, and problem solving, social-emotional skills such as self-control, self-organization, perseverance, and sociability, as well as those technical, professional, and sector-specific skills, the skills for specific jobs. Raziskava PIAAC je dokazala, da ima v Evropi kar četrtina aktivne populacije najnižjo raven usposobljenosti. Tudi v Sloveniji so znanje, spretnost in kompetence prisotne v vseh pomembnih dokumentih. Strategija razvoja Slovenije 2030 postavlja za svoj drugi cilj znanje in spretnosti za kakovostno življenje in delo. V Sloveniji imamo dolgoletne izkušnje s pismenostjo odraslih in sodelujemo v različnih projektih na mednarodni in evropski ravni. Kompetence razumemo po evropsko, le da smo jih poimenovali zmožnosti. Nacionalni program izobraževanja odraslih termin temeljne zmožnosti opredeli kot sopomenko za pojem ključne kompetence, ki so sinteza temeljnih spretnosti in pogoj za to, da posameznik deluje v sodobni družbi znanja. Poglobljeno in interdisciplinarno ta kompleksen pojem opredeljujejo slovenski strokovnjaki v monografiji spretnosti odraslih, ki se nanaša na rezultate raziskave PIAAC, ki je bila izpeljana tudi v Sloveniji. Najbrž je jasno, da se spretnosti v vsej svoji širini tudi ne da enostavno izmeriti. We do know, for example, that social and emotional skills, can you work with people who are different from you? Are you resilient? There are lots of important skills that we don't yet know how to measure as well. And we need to be honest, that's part of the explanation. Kakšne so ravni spretnosti Slovencev in kakšni statistični podatki o izobrazbi prebivalstva, pa si oglejte v naslednjem videu.